Здраво, смо дејаки другага А разреда. Živjo, jaz sem Hana. Živjo, jaz sem Taja. Zdravo, jaz sem Nec. Živjo, jaz sem Julija. Živjo, jaz sem Sara. Živjo, jaz sem Manca. Živjo, jaz sem Hana. Živjo, jaz sem Dominik. Živjo, jaz sem Tilan. Živjo, jaz sem Ema. V zadnjem času smo se pri biologiji ubadali z genetiko, precej zanimivo snovjo, in danes jo bomo predstavili še vam. Torej, v drugem letniku, v okviru projektnega dela, dijake vsakega razreda izberemo predmet in je to s profesori izbranega predmeta in pa profesori informatike. Izdelamo med predmetno nalogo, ki je ponavadi v obliki spletne strani. No, mi smo si izbrali biologijo in se razdelili v 8 skupin. Vsaka skupina je pri biologiji izbrala temo na vsebino organskih spojin, ter pripravila poskus, ki ga bomo kasneje, ko pridemo v šolo, tudi izvedli. Pri informatiki pa bomo oblikovali spletno stran o izbrani temi, v katero bomo vključili tudi posnetek poskusa. V šoli smo se pogovarjali o nukleinskih kislinah in naša skupina je na to temo želela narediti tudi poskus, kjer smo želeli dokazati DNK. In dokazali smo prisotnost DNK v rastlinskih tkivih, torej pri banani in pa jagodah, v živalskih tkivih, v piščančjih jetrih in pa v človeškem tkivu v celicah ustne sluznice. Ampak tokrat je bila naša naloga popolnoma drugačna, kakšen je genetski profil našega razreda. Vprašanje je bilo zelo dobro in odgovor je zelo zanimiv. Torej, pri nalogi smo raziskovali tudi lastnosti dedovanja in nekatere osnovne lastnosti pri ljudeh. Eno od teh je na primer barva oči. Pri dedovanju gre zares za naključno izbiranje genov materi in očeta določnega osebka, pri čemer navadno prevladajo dominantne lastnosti. To je raziskoval že Gregor Mendel. Torej, dominantne lastnosti so te, ki prevladajo nad drugimi tako imenovanimi recesivnimi lastnostmi. No, nekatere od teh pa bomo predstavili sedaj. No, ena izmed teh lastnosti je barva oči. Medtem ko je rjava barva dominantna, so vse ostale recesivne. 16 dijakov v našem razredu ima rjave oči, ostalih 15 pa modre. Lep primer modrih oči ima Tilan. Naslednja lastnost so kodrasti in ravni lasje. Dominantna lastnost so kodrasti lasje, ki jih ima v našem razredu 10 dijakov in tipični primer je naš Dominik. Recesivna lastnost pa so ravni lasje in jih ima 21 dijakov v našem razredu. Pri izraščanju las je dominantna lastnost ta, da lasje izraščajo v špico. To lastnost ima na primer Ema. Recesivna lastnost pa je, da lasje izraščajo ravno. V našem razredu dominantno lastnost izraža 6 dijakov, kar predstavlja 19% razreda. Tudi oblika ušes lahko izraža dve lastnosti. Dominantno predstavljajo proste ušesne mečice, ki jih ima v našem razredu večina dijakov. Recesivno lastnost pa predstavljajo priraščene ušesne mečice, ki pa jih v našem razredu izraža 12 od 31 dijakov. Tipičen primer prostih ušesnih mečic ima Dominik. Okay. No, še ena lastnost, ki smo jo opazovali, je zmožnost razvijanja jezika. V nasprotju z nezmožnostjo je to dominantna lastnost, sam ga razvijam lahko, kar pomeni, da izražam dominantno lastnost. Kaj pa vi? Ne, lahko poskusite, zgleda nekako tako. No, v našem razredu to recesivna lastnost izraža samo 5 učencev, kar je 16% celega razreda. Še ena izmed dominantnih lastnosti so jamice v licih. Tega ima pri nas samo 6 dijakov, med katerimi sta Julija in Nejc. Ostali dijaki pa teh jamic nimajo. Za naslednjo lastnost pa priporočam, da tudi sami sodelujete. Torej, lastnost je pa, kako prekrižamo palce na rokah. Torej, postavimo dlani nasproti druge in prekrižamo prste. In zdaj pogledamo, kateri palec je nad drugem. Če imamo levi palec nad desnim, pomeni, da izražamo dominantno lastnost, kar v našem razredu izraža 21 dijakov.
Če pa imamo desni palec nad levim, pa pomeni, da izražamo recesivno lastnost, kar ima pa 10 dijakov v našem razredu. Osebno sem predstavnik z recesivno lastnostjo. Lahko tudi pokažem. Seveda imam desni palec nad levim. Še ena lastnost, ki jo lahko izražate, pa je desnoročnost oziroma levoročnost. Torej, če imate dominantno lastnost, je vaša dominantna roka desna, če pa imate recesivno lastnost, je vaša dominantna roka leva. No, v našem razredu je 27 dijakov desnoročnih, le 4 pa stvari počnejo z levo roko. Dobro, to je to vse z naše strani. Upamo, da ste v predstavitvi uživali in držimo pesti, da se vidimo prihodnje leto.